Novo iz družine Slim & Lift, to je perilo za oblikovanje postave Slim & Lift Air, ki je peresno lahko, skoraj neopazno, obenem pa zagotavlja videz čudovito oblikovane postave, ki ste si jo vedno želeli. Naši strokovnjaki so ustvarili še bolj prozorno, lažje in udobnejše perilo s pomočjo izredno tanke tkanine. Perilo je zdaj tako mehko, da boste pozabili, da ga nosite. Slim & Lift Air je perilo za oblikovanje postave, ki ga zlahka oblečete. Oblikuje postavo in poskrbi, da se odvečne blazinice zgladijo, ter tako oblikuje zapeljivo in vitko telo. Videti boste vitkejši in lahko boste oblekli celo kakšno številko manjše oblačilo, kot ga običajno nosite. Ekskluzivna zasnova ima 12 prepletenih mest, ki se osredotočajo na vse problematične predele in tako zagotavljajo čvrst in napet videz vašega telesa. Izredno raztegljivo in zračno perilo, ki ga nosite ves dan, ne da bi vam bilo vroče ali da bi se potili. Perilo za oblikovanje postave Slim & Lift Air zgladi in utrdi postavo od predela pod prsmi do kolen. Nič več vidnih robov hlačk in grdih maščobnih blazinic na hrbtu. Videti boste lepi in očarljivi, ne glede na to, kaj boste oblekli. To samozavest vam nudi samo perilo za oblikovanje postave Slim & Lift Air. Zdaj tudi vi poznate skrivnost, ki jo hollywoodske zvezde uporabljajo že vrsto let in brez katere ne morejo niti manekenke. Ne odlašajte, izmerite obseg svojega telesa, pokličite zdaj in si zagotovite popolno novost. Perilo za oblikovanje postave Slim & Lift Air. Prejeli boste kar 2 kosa perila v črni in bež barvi. Zagotovite si svoje perilo Slim & Lift Air in se počutite kot zvezda.